Zelo, zelo me zanima vaša psihološka priprava, res. A, sma že v toti smači. Ne, a veš zakaj? Zato, ker vas občudujem, gledam smučanje, ful rada gledam, je pa ful hudo, res, kako zavestno zaprete oči in šibate dol po progi, pač v glavi, a ne, vadaš v glavi, ja, vadaš, a delaš ti to? Vizualizacijo. Ja, vizualizacijo, ja. Ja, to moramo vrtite mi še toliko bolj delati, ker mi imamo na progi ne vem koliko skokov pa vsega in zdaj prvi skok moraš mogoče se malo odriniti, drugega moraš koliko gre pobrati, se pravi, ga skrajšati, tretjega moraš nekaj vmes, četrtega moraš spet nekaj in zdaj, če ti to zgrešiš, to pač pol pomeni, da imaš verjetno obe nogi zlomljeni pa hrbet. Ja, ja. In, veš, in naš šport je dokaj nehvaležen iz tega stališča, ker, je, ker smo štirje. In nikoli ne veš, kaj bo. Ne? Ja. Tukaj to, moraš predvidevati. To moraš ti predvidevati, ja. Kaj bodo oni trije, da ne rečem majmuni, ja. Ne, ko tak, tam hočejo samo, da te uničijo. Ne? Ja, ja. Razumeš? Ja, vse ti tudi hočeš to... njih, ne? Samo vsi ja. Hočemo vse, veš kaj mislim. In ja. Pol zdaj, pri nas je pol pa tudi dosti to, ne, da dober je tisti, ki v tisti stotinki sekunde, desetinki odreagira prav, veš kaj mislim. Ti se moraš ful zavedati sebe, okolice, noro. Meni je pa lih to najbolj zanimivo. A to si se sam naučil vizualizacije, a to vas trenerji tudi spodbujejo? No, da, to je tako bila stalna praksa. Stalna že, praksa. Ja, tak, da, to a veš, da pri plavalcih se pa o tem ne pogovarjamo sploh. Zame na olimpijskih vem, da je bila to, to je bil ključ ja. Do mojega uspeha, res. Pač vsak lahko trenira, tiskava pa glavo na prave mesto pa lahko en rezultat doseže, ne? Ampak o tem se v slovenskem športu ne pogovarjamo dosti.